Danes slišimo pri sveti maši. Tisti čas je Jezus povedal svojim učencem tole priliko. Neki človek se je odpravljal na potovanje in je sklical svoje služabnike ter jim izročil svoje premoženje. Enemu je dal 5 talentov, drugemu 2 in tretjemu 1, vsakemu po njegovi zmožnosti in odpotoval. Danes nam Jezus spet pripoveduje zanimivo zgodbico. Torej, 3 služabniki so od gospodarja dobili ogromno premoženje, veliko zlatnikov za tako veliko skrinjo. In gospodar je računal na to, da bodo s tem premoženjem kupovali in prodajali in tako pridelali še več premoženja. Skratka, računal je, da bo zaslužil. Računal je na dobiček, logično, normalno. Verjetno veste, da je beseda talent v Jezusovem času pomenila denarno enoto. En talent je pomenil za tako skrinjo zlata več kot 50 kilogramov zlata. Danes beseda talent pomeni čisto nekaj drugega. Pomeni to, da je nekdo v nečem dober. Nekdo ima talent za saksofon, recimo. Ali nasploh za glasbo. Nekdo ima talent za nastopanje na odru. Nekdo ima talent za tuje jezike. Nekdo drug pa za matematične račune. Talenti so skratka darovi, ki so nam dani. V nečem sem dober. In talent lahko razumemo kot božji dar, kot darilo. Sej to, da mi nekaj gre dobro, ni moja zasluga. To mi je podarjeno. In kaj zdaj? Kaj bom s tem podarjenim darom naredil? Kaj bom s svojim talentom naredil? Se bom ulegel na slanjač in se hvalil, kako dobro mi gre pri matematiki? Bog pričakuje nekaj drugega. Darove, talente nam je dal zato, da z njimi naredimo kaj dobrega. Bog pričakuje, da svoje talente razvijamo in da z njimi pomagamo še komu drugemu. Morda koga razveselimo. Če se le hvalim s svojimi talenti, veste, to je podobno tistemu možu, ki je svoj talent zakopal, skril in ga potem čez čas zgolj vrnil svojemu gospodarju. Gospodar ni bil zadovoljen. Če pa svoje talente razvijam in z njimi pomagam še drugim, pa sem podoben tistima drugima dvema, ki sta s premoženjem trgovala ter svojemu gospodarju vrnila veliko več, kot sta na začetku dobila. Pa lepo nedeljo nam vsem želim.